Vse do 10, se pravi, ajde, nekaj čez 10 let bomo šli. Pa tak. Drugo, pa tretje ure, nekaj. 10, 2, 12, ja, ja. Tam enkrat po drugi uri, v Žakovcih, ne? Ja. Je reči, ne, zdaj pa, če nas ni, naj ne bo v skrbeh, mi plujemo. Ja, te bomo že plavali, nekaj bolj. Ja. In naj vidi, ne? Prvi čom, ki priplava, mi smo zadaj. Thank you.
Thank you.
vedno oporo, veš nazaj. Pa ta zadnjo ven, ne, ker pol imaš ves na... Thank you.
Ja.